Pozdravljeni, moje ime je Uršula, sem Jyotish astrologinja, tarot svetovalka, tudi intuitivni coach in danes sem za vas spet pripravila igro Izberi karte. Lahko boste izbirali med 3 kupčki. Vprašanje danes pa se glasi, kaj me čaka v prihodnosti, ali bi lahko rekli, kaj me čaka v prihodnosti v naslednjem mesecu. To je pa seveda tako področje ljubezni, kariere, posla, financ, zdravja in vsega ostalega, kar vas zanima. No, torej, kot sem rekla, lahko izberete med 3 kupčki, torej izbiramo med temile 3 kupčki. Prvi s tole malo večjo školjkico, drugi z belo školjkico in tretji z tole rjavo, svetlo rjavo školjkico. No, pa bi kar začeli s prvo skupino. Te 2 bom umaknila. Da naredimo prostor, pa kar začnemo s prvo skupino. Pogledamo najprej, kakšna je, bomo rekli, energija, torej vaše prihodnosti. Energija vaše prihodnosti je, da v bistvu morate sprejeti nekatere stvari, ki ste jih naredili v preteklosti in ki seveda zdaj vplivajo na vašo prihodnost. In torej, se iz njih naučiti pomembno izkušnjo. Torej, vse tisto, kar ste naredili v preteklosti, morate sprejeti, tudi če so bile to kakšne napake, oziroma če jih zdaj čutite kot napake. V bistvu ni nobena stvar napaka, ki jo naredimo, ampak je samo izkušnja. Torej, mi damo, bomo rekli, etiketo nečesa, da je bilo nekaj dobro ali pa slabo. V bistvu gre pa tukaj samo za izkušnje. Ampak vi ste naredili nekatere stvari, ki jih čutite kot, bom rekla, napake, ali pa mogoče si želite, da ne bi tega naredili. In v bistvu gre za to, da je dobro, oziroma da je ta izkušnja bila zaradi tega, da se boste iz teh napak tudi nekaj naučili. To je v bistvu, bomo rekli, splošna energija vašega branja. No, zdaj pa poglejmo še naprej. Moramo premakniti, tako da se bojo te karte videle. No, pa poglejmo, kaj vas čaka v prihodnosti. Torej, kot vidim, boste morali v prihodnosti sprejeti neko odločitev in ta odločitev bo za vas dobra odločitev. Povezana je s tem občutkom, da ste naredili par stvari, za katere vam je žal, da ste jih naredili, ampak ste se iz tega nekaj naučili in zato se boste zdaj lahko odločili drugače. Kaže vam, da ste v preteklosti čutili osamljenost in da ste morali veliko stvari narediti sami in poiskati odgovore v sebi. In to vas je pripeljalo do tega, da ste odšli na nek nov začetek, torej na pot novega začetka, oziroma ste se usmerili proti stvarem, ki so vam bližje srcu, za katere čutite, da so za vas bolje. In kaže vam v prihodnosti, da se boste lotili nekega izobraževanja, šli v nek projekt, da boste nekaj na novo se naučili, da imate neko zanimivo idejo in da boste jo tudi začeli uresničevati. Torej, jaz mislim, da to branje trenutno precej povezano z vašo kariero, službo, da vas to precej zanima, zato ker vam kaže torej v preteklosti, da ste želeli nekatere stvari uresničiti, pa vam to nekako ni šlo in da ste bili v neki situaciji, ki je bila za vas precej težka, zdaj pa ste se nekako odločili, da pač to so bile neke izkušnje, pač naredili ste par napak, odločili ste se, da greste naprej in boste zdaj tudi začeli bolj upoštevati sebe in svoje srce in se tega lotili z večjo strastjo, z večjim navdušenjem. Paziti morate pri komunikaciji in pa pri tem, kako svoje finance
razporejate. Zato, ker vam kaže, da boste v prihodnosti, torej nek nov projekt, novo delo, karkoli to že je, nek nov cilj, uresničili na tak način, da boste dobro prerazporedili svojo energijo, torej ne samo pri delu, tudi pri govoru. In da v bistvu včasih preveč govorite o določenih stvareh, naredite pa premalo. Torej, ampak vidi se, da ste se zdaj odločili, da ste pogledali vase, da ste sprejeli določeno odločitev in da ste se odločili, da boste začeli delati drugače in se stopili na neko novo pot in boste tudi začeli glede tega energijo bolj usmerjati pravilno. Torej, to je za vas izjemno pomembno. Torej, zato se vam tudi svetuje, da greste vase, mogoče meditacija, poglabljanje, razmišljanje. Torej, se vam ne svetuje, da preveč govorite o svojih ciljih, o svojih načrtih, projektih in ta nova pot, ki vas čaka, bo tudi zaradi tega uspešna in boste tudi na koncu želi uspehe, ker boste svojo energijo razporedili in tudi ne boste več toliko govorili o stvareh, torej o svojih projektih, kar se vam tudi svetuje. Torej, vse tisto, kar si želite uresničiti, tukaj poslovno govorimo zdaj najprej, bodite raje tiho, torej ne govorite drugim. Včasih vas zanese, da kaj začnete govoriti in da mogoče preveč razpravljate z drugimi ljudmi o tem, potem vas pa to precej nese in to se vam ne svetuje. Torej, ampak kot vidim, boste to začeli spreminjati. Torej ste to že delali v preteklosti, to so mogoče tudi vaše napake, da ste mogoče komu zaupali, pa potem na koncu ste bili razočarani zaradi tega, ali ste pa komu povedali za nek projekt, pa vas je potem v bistvu izkoristil ali pa naredil drugače, kot ste vi želeli. In tukaj se vam torej svetuje pazljivost in bolj tišina kot ne, torej ne zaupati. Torej, kaže vam tudi, če pogledamo najprej, torej zdaj gledamo posel, večja finančna stabilnost, prihod denarja, kaže vam, da ste glede financ precej bolj modri, da ste se veliko stvari naučili, torej iz neke težke situacije v preteklosti ali pa iz enega težkega projekta, ko ste pač naredili par napak, boste zdaj prišli do več stabilnosti, torej boste stabilizirali svoje finance, vendar jih boste kasneje tudi nekam vložili. Torej, dobili boste neko ponudbo za vložiti vaš denar in tukaj se boste kar dobro odločili. Torej, kaže vam, da dobro razmislite prej, ampak da boste za to ponudbo verjetno sprejeli dobro odločitev, ki vam bo prinesla tudi veliko finančne stabilnosti. Zdaj, če gledamo ljubezen, je prav tako, vas tukaj prav tako kaže v preteklosti veliko razmišljanja. Zdaj, če ste z nekom v odnosu, pomeni, da partner vas precej na nek način skuša vam vsiliti mogoče neka svoja prepričanja, mogoče vas ima za včasih za nespametne ali pa vam hoče dopovedati, da on stvari razume bolje. Vi pa ste v bistvu čustveno precej umaknjeni od njega, precej osamljeni in tudi tukaj vas čaka nek nov začetek. Želeli boste s partnerjem določene stvari urediti, torej imeli boste neko praznovanje, torej neko spremembo pozitivno, ampak v vaši vezi se vidi, da se veliko govori, naredi bolj malo. Torej bi rekla, da partner precej govori o stvareh, torej rad vam tudi, bom rekla, na nek način ne ukazuje, ampak rad vam pridiga, kaj je bolje, kaj ni dobro, da bi vi morali to stvari narediti tako, drugo drugače in to vam gre včasih na živce. Ste že precej modri, neki stvari ste že preživeli, imate še načrte za naprej, včasih ga kar poslušate, ampak dostikrat pa torej vam govori, kaj bi vi morali narediti, ampak pri določenih vprašanjih in pri določenih stvareh oziroma pri, bom rekla, odločitvah ste pa bolj sami. Ampak tudi tukaj vam kaže nek preskok, neko spremembo na bolje, več energije. V komunikaciji, torej problem je v komunikaciji. Vi ste bolj zadržani, dobro bi bilo, da bi bolj povedali svojemu partnerju, kaj si želite. Prihaja pa tudi v vajin odnos več stabilnosti, več miru.
torej partner bo na nek način vam hotel izraziti svojo ljubezen, težko vam pokaže svoje čustva, vas ima rad, ampak zelo težko izrazi tisto, kar misli. Če nimate partnerja, vas čaka neka nova ljubezen, nova strast, želite si tudi nekaj novega. Tudi tisti, ki imate partnerja, če ste tole prvo skupino izbrali, se dostikrat si zaželite nekaj novega, ampak ste mogoče zadržani preveč ali pa na nek način si želite, potem pa spet nehate o tem razmišljati. Ne? Zdaj, če ste pa brez partnerja, potem vam pa kaže nekaj novega. Ampak tudi vam kaže, da bo pa ta veza mogoče bolj kot avantura ali pa da bo na začetku precej neresna. Kasneje bi se pa lahko ta veza bi postala bolj resna. Torej, res se vam svetuje ta mesec, da se poglobite vase, da meditirate. Čaka vas nov čustven začetek, nov preboj, več energije. Sprejmite sebe takšnega, kakršni ste. Torej, naučili ste se svojih napak, dovolj, zdaj pa čas, da praznujete, pazite na komunikacijo, na govor, tudi na energijo, bom rekla, kroženja denarja, torej, da se zavedate, kolikor date, tudi dobite, ker včasih govorite ali pa mislite določene stvari narediti ali pa vložiti kam denar, kupiti kaj, potem pa tega ne naredite, ne? Tako da res vas čaka prihod denarja, več stabilnosti. Zdaj, tisti, ki nimate službe, vas tudi čaka nova služba, za katero se boste odločali, bo prišla neka nova ponudba in vi boste sprejeli pametno odločitev za vas. Torej, zelo dobro vam v bistvu kaže, samo sprejmite sebe takšne, kot ste. Imate že neko modrost v sebi, veste, kaj želite, in pejte samo v to smer naprej in vas čaka večja stabilnost, tako na ljubezenskem področju, kot tudi na poslovnem področju. No, to je za prvo skupino vse. Pa poglejmo, kaj čaka drugo skupino. Tisti, ki ste izbrali tale belo školjkico. Pa najprej pogledamo, kakšna je energija celotnega meseca oziroma, bomo rekli, prihodnosti. Torej, kaže vam, da se morate bolj prepustiti ljubezni, torej poiskati ljubezen v sebi in se osvoboditi nekega sramu in krivde. Torej, za nekaj se čutite krivi, mogoče se vam kakšna stvar ni šla, bomo naprej pogledali, kaj to je. Torej, čez celoten mesec ali pa v prihodnosti vam kaže veselje, zato ker boste določene stvari rešili. Zdaj, zakaj imate tako občutek sramu? Vidi vam, da ste v preteklosti naredili eno stvar, ki vam je tudi povzročila precej nemira. Tukaj, če bi rekli poslovno, bi lahko rekli, da vas nekatere stvari morijo v zvezi z denarjem in pa tem, koliko energije ste vložili v nek posel, v službo in da zaradi tega nimate miru. Lahko je bila kakšna izdaja v preteklosti, lahko ste imeli kakšne načrte, pa se vam niso izšli, lahko bi tudi komu posodili denar ali pa je nekdo posodil to vam in vas zdaj to precej obremenjuje. Kaže vam, da morate v tem življenju postaviti pravila drugim in sebi. Nepričakovano boste določene stvari spustili iz svojega življenja in zaradi tega vas čaka potem tudi uspeh in blagoslov. Torej to, da boste določene stvari iz svojega življenja spustili in da bojo določene stvari odšle, to je za vas blagoslov. Tako da ne se bati, tudi če kaj spustite. Torej nekaj ste naredili v preteklosti, kar vas zelo mori, vam krajša, torej vam bom rekla, krajša spanec ali pa sploh ne morete zaradi tega spati. Torej, možno je tudi, da ste brez denarja ali pa da ste si od nekoga nekaj sposodili in boste to zdaj zelo težko vrnili. Torej, glede tega si morate res postaviti pravila tudi za naprej.
Ampak torej nepričakovano boste torej spustili te stvari bojo odšle iz vašega življenja in boste dosegli nek uspeh. Oziroma, torej ne rabite se bati glede tega dolga, lahko je to dolg glede dela, da morate še določeno delo narediti, lahko je dolg glede kakšnega partnerstva, da ste mogoče koga pustili, pa vam je zdaj žal, ali pa finančni dolg. Ampak nepričakovano se bodo te stvari kar precej dobro uredile in kaže vam v prihodnosti precej zadovoljstva. Torej, če ste v resni vezi, vam kaže ljubezen, zadovoljstvo, stabilizacija. V roku 3 dni, 3 tednov boste zadovoljni v ljubezni. Kaže vam, da ste mogoče na trenutek resni, včasih se počutite osamljeni, ampak s partnerjem imate kar lep odnos. Torej, ljubezen je med vama in se bodo stvari precej stabilizirale. Tako da, če ste kakšno stvar naredili, ker mogoče ni bila v redu, in vas to zdaj nekako hromi, pa vam, bom rekla, vas teži, se bodo te stvari spremenile, torej bo šlo na bolje. Postavili si boste neka pravila, ne boste več tako, bom rekla, svoje glavi in boste določene stvari za sabo pustili. In kot sem rekla, bo to za vas blagoslov. Nekateri mogoče lahko pomeni, da bojo nekoga, mogoče ste prevarali koga, pa boste ga zapustili, pa vam bo to prineslo več stabilnosti. To je lahko na ljubezenskem ali pa na poslovnem področju. Mogoče vas je tega sram, da ste nekoga torej prevarali, torej pa ni važno, se pravim, ali je pač poslu, lahko ljubezni, ampak kaže vam stabilizacija, potrpežljivost, torej čustveno se boste precej odprli in vam kaže torej srečo, da boste v bistvu to, kar je bilo za nazaj, ta neka torej krivda, ki jo imate, iz preteklosti, se bo umirila. Torej lahko tudi kaže na to, da ste bili mogoče malo v depresiji ali pa malo slabe volje, ste imeli občutek osamljenosti, občutek težav, zdaj se bo pa to precej umirilo, ker ste si postavili pravila, ne boste več tako nepremišljeni, ne boste zapravljali energijo brez potrebe, določeni ljudje bojo odšli iz vašega življenja, zapustili jih boste in potem vas čaka tudi zdravje in uspeh. Čustveno se boste precej bolj stabilizirali, ker v preteklosti niste bili, veliko ste dajali, manj ste dobivali in zato vam tudi kaže torej stabilizacijo. Ker je precej je bilo torej nesorazmerje med dajanjem in sprejemanjem. Torej precej več ste dali, kot ste dobili. Tudi to vas je zelo bremenilo. Kaže, da je v vašem življenju pomembna ena oseba, starejši moški, lahko je to partner, brat, oče, da morate z njim razčistiti, lahko so neke torej, težke stvari bile z njim v preteklosti in v bistvu ste vi torej, želeli, da vam ta oseba da ljubezen, pa vam nekako ni mogla, ta oče je bil lahko malo poseben, malo neodgovoren, ampak boste te slabe občutke torej, pustili za sabo in šli naprej. In tudi v življenju, bom rekla, v prihodnosti doživeli neko priznanje. Finančno vam kaže zelo dobro, neke nove priložnosti, tudi službeno. Če ste brez službe, boste zagotovo dobili novo službo, če ste v tej, kjer ste in je to stabilna, potem kaže uspeh, tudi v ljubezni vam kaže precej izboljšanje situacije, tako da ne se tako obremenjevati, torej za nazaj je bilo, kar je bilo, za naprej vam pa kaže zelo dobro. No, to je druga skupina. Pa gremo pogledati še tretjo skupino. Vidimo, kaj tretja skupina izbrala. Najprej pogledamo energijo. Vaša energija je pa sprememba. Torej, bom rekla, v tem mesecu oziroma prihodnosti vas čaka torej neka velika sprememba in velika preobrazba. Torej, nek preboj boste doživeli velik. No, da vidimo, kakšen je ta preboj. Vam pa kaže, da se morate ustaviti,
Ta preboj bo glede tega, torej glede vašega načina dela, kako delate, kako doživljate druge ljudi, koliko dajete energije drugim in da se boste morali malo ustaviti. Torej imate občutek, da ste ujeti v neko situacijo, to je tako na službenem področju, pa tudi, bom rekla, na ljubezenskem področju, na splošno v odnosih do ljudi. Torej se čutite zelo ujeti in tukaj boste doživeli veliko preobrazbo. Morate se zavedati, da ste vi tisti, ki lahko se rešite iz tega občutka ujetosti, da to je samo navidezen občutek, to niste v resnici ujeti, to si mi naredimo tak labirint in potem ne najdemo poti ven. Torej, našli jo boste, sicer počasi, torej pri vas to ne bo šlo hitro, torej bo to kar nekaj časa trajalo, kaže od, tako bi rekla, 4 do 7 mesecev. To bo daljše obdobje, to ne bi rekla tedni, bolj čutim, da so to meseci. Bo pa prišla ta sprememba in preobrazba. V preteklosti ste bili v odnosu, ki je drugače kar v redu, predvsem nezadovoljni. Strast je v odnosu, ljubezen je, oziroma bi rekla bolj strastno, torej neka medsebojna izjemna privlačnost. Če zdaj govorimo, gremo najprej na ljubezen, torej imate neko osebo in privlačnost med vama je, ampak je tudi veliko, bom rekla, hazardiranja v tem odnosu. Torej, ne veste, kaj on misli, ali pa ona, torej, on ne ve, kaj vi mislite, ni prave komunikacije med vama dvema, veliko je torej neke vrste hazardiranja. Torej, ste v bistvu en je na enem bregu, drug na drugem, ne veste, kaj kdo misli in v bistvu niste zadovoljni s tem odnosom. Torej, nekaj manjka. Zdi se vam, da nekaj manjka. Vse kot pravim, strast je, samo ni ta odnos, kot da ni dokončno rešen, oziroma da se ne ve, ali ste z njim, ali niste z njim, ali je to zdaj resno, ali ni. Pa tudi, če ste s to osebo že dalj časa, tudi če ste poročeni, vam ta oseba daje občutek, kot da ni sigurna v vas ali pa vase, da ne veste točno, kako boste šli naprej. Ste nezadovoljni, imate občutek, da vam ta oseba na nek način čustev ne vrača, da dajete veliko, dobivate manj. To je drugače v redu odnos, samo komunikacija je tukaj precej problematična in vi ste že utrujeni v tega odnosa. Gre lahko za nek posesivni odnos, lastniški, ampak vidi se, da je neka dvojnost v tem odnosu, da se ne ve, kdo pije, kdo plača. Torej, ne ve se, ali je resno ali ni resno, kako bo naprej. Vidi se, da ste že neki truda v ta odnos vložili in da ste zdaj prišli do neke točke, ko si tega ne želite več, ko želite neko spremembo, neko pozitivno spremembo. To spremembo boste, s to transformacijo boste doživeli v prihodnosti. Vidi se vam, da na odnosu boste delali, vendar boste imeli velikokrat občutek, da ste ujeti in spremembe bojo zelo počasne. Karte vam svetujejo, da delate počasi, da ste počasni, da ne prehitevate stvari, ker v tem odnosu je veliko karmičnih, bom rekla, zapletov. To je izjemno karmičen odnos in v bistvu morate veliko stvari urediti. Tudi bi rekla, s to osebo verjetno nekaj časa, tudi če bi želeli, šli na razen, ne boste šli, ker je to karmičen odnos in v bistvu med vama dvema je nek dušni dogovor, bi rekla. Dušni dogovor, vendar vi niste zadovoljni, ste že utrujeni. Ampak je karmičen odnos in se vam kaže, da boste mogli na njemu delati. Vendar bo prišlo do transformacije, sicer počasi, ampak bo. Ta transformacija bo pa precej odvisna od vas, zato ker tukaj je precej hazardiranja. Torej, ni komunikacije, boste morali spregovoriti v tem odnosu, boste morali postaviti pravila, boste morali pač se odločiti, kako naprej, zato ker zdaj ste ujeti, privlačnost je, ste s tem partnerjem, ampak ne veste, kako naprej. Torej, dušni dogovor, zelo karmično partnerstvo je tole. Zelo težko boste šla na razen, to je zagotovo, to ne bo kar tako šlo, ker je karmična veza in morate se določene stvari naučiti, preden greste iz tega odnosa, tako da tudi, če bi želeli, to ne bo šlo.
Premiki so zelo, zelo počasni, tako da v tej smeri gre lahko na bolje, slabše. Zavedati se morate, da niste samo vi tisti, ki lahko situacijo spremenite, ampak je tudi partner ta, ki se mora potruditi. Torej, precej ste navezani na tega partnerja in on na vas, je neka, bom rekla, nezdrava posesivnost, nezdrav odnos. Lahko je tukaj tudi problem, kakšna odvisnost, alkoholizem ali pa kaj drugega. In tukaj boste zagotovo precej morali delati na odnosih. Tudi če je glede službe, je prav tako vas čaka izjemno delo na odnosih. V bistvu ste že od vsega utrujeni, tako od odnosov kot tudi od dela. Kaže vam, da ste zelo pridna oseba, da vas v službi čakajo neke globalne spremembe, pomeni lahko zamenjava šefa, lahko boste šli na kakšno novo delovno mesto, vam pa ne kaže, da bi zdaj izgubili neko službo ali pa da bi bila neka taka slaba sprememba za vas, ampak spremembe zagotovo bojo. Tudi tukaj imate občutek, da ste ujeti, ste pa drugače zelo pridni, natančni in vestni in imate službo stabilno. Vendar vas svetuje mirovanje. Tako kot v vezi, torej v službi, kot tudi, bom rekla, s partnerjem vam svetuje, da bolj počakate kot ne, da poskušate razrešiti vajin odnos tako, da se poglobite vase, da razmišljate o vajinem odnosu, ne pa da ga skušate na vsak način spremeniti ali pa takoj razrešiti ali pa prekiniti, ker to pa za vas ni v redu. Boste pa doživeli spremembo, torej saj jo v bistvu že doživljate v tem odnosu, je to že sprememba, torej razmišljanje o vezi, potem odločanje o tem, kaj narediti za naprej, ukvarjanje s tem, to je v bistvu že poteka ta transformacija. No, to je v bistvu za vse tri skupine. Vse vas lepo pozdravljam za danes.